Ne, zvisno status. Ma nima! Ne, v bistvu zaradi tega, ker pač vse po eni strani je prav, da jim pomagamo, po drugi strani oni pač hočejo zasesti na našo državo in potem ne ostane za naše državljane. Bo, kakšen teroristi pa? Jaz sem iz Italije. Ja, to je res težko vprašanje. Ja. Po eni strani jaz bi, po drugi pa ne. Ja, odvisno, kdo je ta begunec, ne? Preveri, da ni četo, pa pravi begunec. Jaz bi. Kontrovest. Pro materino.